Takole, pa smo pri domači nalogi. Poglejmo kar prvo. Jaz prestavlja tole, da bo lažje. Upam, da je šla, te prve gotovo niso tako težke, ne. 6 na kvadrat, 6 krat 6, 36. -1 na 5. Treba je preveriti najprej, kaj bomo z minusom. 5 je liha potenca, se pravi minus ostane. 1 na 5, 1 na karkoli je vedno 1. Potem imamo 10 na 0, karkoli na 0 je 1. Imamo -4 na 0, karkoli na 0 je 1. Potem imamo tule -10 na -3. Zdaj, najprej preverimo tale minus. Ker je tole liho, minus ostane. Potem pa imamo 10 na -3. Minus ostane. 10 na -3. Tale minus porabimo za 1 vlomljeno z 10 na 3. In dobimo zdaj -1 na 1000. Pa gremo na naslednjo. Okej, imamo tule prva. 2/3 na -1. Minus za vlomek pomeni, da obrnemo, se pravi 3 polovice, pa na tisto potenco, ki je na 1. To je potem kar 3 polovice. Potem imamo -1/3 na -2. Dobro, najprej preverimo za tale minus. -2 je soda število, se pravi minusa ni več. V redu. 1/3, ker je pa tale mali minus, pa mi ulomek obrnemo. To so 3 enine in na 2 ostane. Tako, ne. Imamo zdaj 3 enine, to so 3 cele na kvadrat, kar je 9. Katero še imamo potem? Tule. I-primer. 5 vlomljeno z 2 na -2. 5 pripišemo, vlomljeno z. Zdaj pa tole pa rešimo kot normalno, ne. 1 vlomljeno z je zaradi tega minusa, 2 na 2. Vse kaže, da bomo imeli dvojni ulomek. 5 enin vlomljeno z 1/4. Dvojni ulomek, če se spomnite, je takle. Zunanja 2, 5 krat 4, vlomljeno notranja 2, 1 krat 1. Je to 20. Mogoče pri temle izkoristimo še eno možnost. Tako, vidite, če imate minus pod ulomkom, se pravi, da je 5 pa -2, potem je tole se znašlo odzgoraj. Zato, ker je to 1 vlomljeno z 4, oziroma 1 vlomljeno z 2 na 2 in to je deljeno, to pomeni, da se ravno obrne. In v bistvu je ena taka izmed bližnjic, da če prestavite iz katerekoli smeri, gor ali pa dol v ulomek, ne, se predznak spremeni. Se pravi, dobimo tako 5 na 2. Zdaj, če se vprašate, kaj je od spodaj ostalo, nič več, ne, 1 mora biti pač. In je to potem isto 20. Se pravi, če bi hoteli, ne vem, nekako urediti ulomke brez negativnih potenc, recimo, da bi imeli 5 na 1 krat 3 na kvadrat, pa od spodaj vlomljeno z 5 na kvadrat krat 3 na -4, potem lahko preprosto obrnete tiste in jim dodate znak. Prestavljate jih gor ali pa dol. Recimo, ne, 3 na kvadrat ostane gor. Pa tale, ne, ta lahko gre gor, ampak minus mora izgubiti, se pravi 3 na 4, potem pa spodaj imamo potem 5 na, spodaj v imenovalcu, ne, se razumete. To je 5 na 2, pa tega damo tudi dol v imenovalec, ne, je to 5 na 1. To je taka bližnjica, ki včasih nekateri nočete teh minusov imeti, pa si potem mečete gor pa dol. Jaz osebno pa v bistvu tega ne svetujem, ne. Tako. Gremo naprej. Tukaj pa je
Ni bilo tako veliko, no, pa bomo si vsaj dali na svojo stran. Zdaj si lahko malo privoščimo, ne, ko sem jaz reditelj, ne. Da gremo kar, imamo neomejeno število tabel, no, to hočem povedati. Se pravi 3 na -1, -3 na -2. Kaj naredimo? Najprej moramo potencirati. Ta minus pomeni, da dobimo 1 vlomljeno z 3 na 1 minus. Tale minus pa pomeni 1 vlomljeno z 3 na kvadrat. To je zdaj 1/3 minus 1/9. Damo krat 3 krat 3, da dobimo devetine. Se pravi 3/9 minus 1/9. Vse skupaj 2/9. Samo opomba, ne, če si ulomkov niste dobro prebrali, zdaj že kar morate znati odštevati in seštevati z ulomki. Tako da, če vam ne gre, poskusite ponovno ali pa se mi javite, pa bomo potem skupaj pogledali. Tako. Pa gremo na naslednjo nalogo. Je tale. Ok. Opala. Malo se raztegnila. Pa se lahko malo povečamo, boš videli, ne. Imamo zdaj takole. A na 4 krat b na -2c pa na 3. Resno vam priporočam, da naloge da si enkrat jo prepišete, ker jo že s tem vidite, ne. Če potenciramo potence, pomeni osnovo prepišemo, eksponente zmnožimo. 4 krat 3, 12. -2 krat 3, -6. C pa nima potence, to pomeni, da isto kot če bi pisali 1, se pravi 1 krat 3, c na 3. To, rezultat. Ok. Končno. Malo bolj zanimivi primeri, ne. Evo ga. Takole. Malo povečam, da ne bomo kaj spustili. Tako, najprej ga mogoče pripišemo, pa si ga bomo s tem še malo ogledali, na večje napisali, se pravi 2 krat minus a na 5, b na -6, zaklepaj krat a na 7 minus b na -6, zaklepaj na -1 krat 3a na kvadrat. Takole. No, pa se lotimo. Najprej mogoče bomo razrešili te notranje potence s temi minusi pa s tem, ne. Se pravi tole pa tole. Takole, ne. Pa tule sem videla, sem narobe prepisala. Dvojka je odzunaj. Tako. Na oklepaju. Ok. No, dajmo oklepaj. Tale minus na 5. 5 je liha, se pravi minus bo ostal. Zato bomo ta minus nesli pred celoten tale izraz. -2 a na 5 b na -6, zaklepaj, krat. Zdaj pa minus b pa na -6. 6 je pa soda, se pravi minus bo izginil, lahko pišemo kar brez minusa. A na 7, b na -6, zaklepaj na -1, krat. No, tu imamo pa v bistvu dve osnovi, ki bomo potencirali na kvadrat. 3 na kvadrat je 9, pa a na kvadrat, mislim, ja, a na kvadrat je a na kvadrat. To je logično, ne? A na kvadrat je a na kvadrat. Ok, dobro. Zdaj pa pogledajte, tule je krat vmes in v bistvu ne rabimo nekih oklepajev, edini problem je še tale potenca. Se pravi, najprej bomo še s tole potenco uredili, da imamo vse v isti vrsti. Tale oklepaj je nepotreben, ni treba več pisati. -2 a na 5 b na -6. Tukaj pa zdaj potenciramo z -1. To pomeni, osnovo prepišemo, eksponente zmnožimo. 7 krat -1 je -7, -6 pa -1 nam data skupaj 6. 9 krat a na kvadrat. Zdaj, kadar računamo števili, ne, minuse ponavadi obračamo, zato da znamo zračunati, ne, ena vlomljeno z pa tako. Kadar računamo pa s črkami, je pa bolj smiselno, da imamo minus, kot da si naredimo neke dvojne težke ulomke, ne. Vedno težimo k temu, da skrčimo, ne da si naredimo največ dela. Ne. Čeprav ne izgleda vam včasih tako, pa ste
žalostni, zaskrbljeni, če se bo to skupaj usedlo kdaj, ampak vse. Torej, minus 2 krat 9, najprej bomo številke pomnožili, to pomeni je minus 18. Potem pa imamo naprej vse, kar je z a-ji. Zdaj, tu imamo med vsemi temi potencami, tudi če nič ne piše, je krat. In zdaj a na 5 krat a na minus 7 krat a na kvadrat. Vse to moramo zračunati, ne. 5 minus 7 je minus 2, plus 2 je nič, torej a na nič. Potem pa imamo b na minus 6 pa b na 6 je pa skupaj b na nič. Sem tako bolj a naredila kot nič, ne, pa bila komotna napaka. Se pravi, minus 18 ostane, a na nič je 1, pa b na nič je 1. Se pravi, skupaj je to minus 18. No, se je pa kar lepo naredilo, ne. Prišli smo do konca. Če želite ali morate videti več, si poglejte na moji spletni strani ninarazlaga.si ali pa se naročite na moj YouTube kanal. Se vidimo!